da bi bil državni zbor konstituiran, da bi lahko začeli delati. Zato smo tudi v naši poslanski skupini zagotovili podporo gospodu Pahorju. Včeraj pozno zvečer, mislim, da ura okrog 11:30, sva govorila po telefonu, povabil sem ga v poslansko skupino, prišel se je predstaviti, prepričal je naše poslanke in poslance in z velikim veseljem smo ga podprli. Žal je prišlo do blokade med dvema največjima potencijalnima koalicijskima strankama in to blokado je bilo potrebno razrešiti. To blokado je bilo nujno potrebno razrešiti, parlament mora začeti s delom. Čaka nas zelo veliko dela, pred nami je sprejemanje interventnega zakona, ker bo potrebno zelo veliko usklajevanja, tako s socialnimi partnerji kot med političnimi strankami in ta poteza je bila nujna. Posebej poudarjam, tako kot sem tudi v svojem zahvalnem nagovoru poudaril, da štejem to rešitev za rešitev do sklenitve koalicijske pogodbe. Na mesto predsednika državnega zbora mora biti omenjeno v koalicijski pogodbi, sam sem pripravljen bil to prevzeti do tedaj. Kaj bo to pomeni za koalicijsko pogajanje, ko ste nadaljevali pogajanje? So to okviri nove koalicije? Je to nova koalicija? Glejte, mi ta današnji dogovor imenujemo, smo ga poimenovali, koalicija za konstituiranje državnega zbora, ker se očitno ni dalo na drug način konstituirati državnega zbora. Priti do izvolitve predsednika smo potegnili potezo, ki je bila nujna, ki je bila neizbežna. Zato lahko to štejete kot koalicijo za konstituiranje državnega zbora, za začetek delovanja, ni noben prejudic za karkoli ostalega. Torej, zaenkrat imamo situacijo, ko relativni zmagovalec volitev, gospod Janković, vodi koalicijska pogajanja. V naši stranki nismo sprejeli nobene odločitve, ki bi nesla kakršnokoli spremembo v ta koalicijska pogajanja. Ne izključujete pa možnosti, da bi lahko bil mandatar tudi kdo drug kot Zoran Janković? Kot rečeno, mi smo zaenkrat v pogajanjih z gospodom Jankovićem, tudi usmeritve, ki jih je sprejel svet naše stranke, govorijo samo o tem, za kaj več, torej o čem drugem tako ne morem govoriti. Kot sem že večkrat rekel, v politiki ni prostora za zamere. Če so kakšne zamere bile, smo jih, mislim, da vrgli čez ramo. Je pa res, da je bil to danes prvi takšen malo bolj vsebinski pogovor z gospodom Janšo od začetka volilne kampanje. Vas pa nekateri obtožujejo, da ste s tem dokazali, da pravzaprav držijo tiste navedbe, da ste sodelovali z njim, ko ste kandidirali. Glejte, jaz sem se že nekako sprijaznil s tem, da se mi stalno učitajo neke teorije zarote. Še pred kratkim sem bral o tem, da se me primerja s poslancem Kuckom, torej da sem pravzaprav izdajalec ene politične opcije, zdaj se me obtožuje, da sem izdajalec druge politične opcije. Jaz pa že od samega začetka, od prvega dne, ko se je začela volilna kampanja, poudarjam, da je državljanska lista samostojna, sredinska politična stranka, ki želi delati tisto, kar je za Slovenijo najboljše. In če ste danes spremljali dogajanje v parlamentu, se boste verjetno strinjali, da je za Slovenijo danes bilo najboljše, da se blokada preseka in da se konstituira državni zbor. Lahko zagotovite torej, da ni bilo nobenih pogovorov o tej bojomaščici? To sem danes na teh pogovorih izredno tudi sam dejal, torej da se pogovarjamo rekli o podpredsednikih državnega zbora, kdo bo prevzel ta mesta? Zaenkrat ne, mislim pa, da bodo predlogi v roku, to se pravi v približno 25 minutah na mize. Je bila to vaša ideja, da naredite to, kar ste naredili? Če sem čisto iskren, pobuda je prišla s strani gospoda Erjavca in mene, ki so v dvorani državnega zbora, tako kot so že nekoč bila na vladi soseda in sva bila oba zgrožena nad današnjim dogajanjem in sva rekla, zdelo se nama je, da moramo sesti in se dogovoriti tisti, ki nismo bili vključeni v ta spor med največjima potencijalnima koalicijskima strankama, torej Pozitivno Slovenijo in SD-jem. Preprosto sva bila začudena in zgrožena nad dogajanjem in se nam je zdelo, da najprimernejše, da tisti, ki v to nismo involvirani, najdemo neko rešitev, nek dogovor. Kako mislite, da bo zdaj reagiral gospod Janković? Bo to vplivalo na koalicijska pogajanja, če boste šli pogajanja z njim? Vejte, kot rečeno, v politiki jaz mislim, da
gospod Janković danes uvidel, a ne, da se pogajanje, usklajevanje vodijo na takšen način, da mora tisti, ki je močan, on je relativni zmagovalec, da mora tisti, ki je močan, pokazati neko velikodušnost, neko veličino, ker ima tudi največjo odgovornost za to, da se stane koalicijo. Kako bo ravnal v prihodnje, jaz ne želim napovedovati, domnevam, da se bodo pogajanja nadaljevala. Ja, pa mi danes čestitev. Čestitev mi je, tako mi je čestitev. Ja. Hvala. Hvala.